Predstavil vam bo vozilo Porsche Cayman, letnik izdelave 2016, z 20 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonci si v odličnem stanju, brez korozije ter brez poškodb. Zadaj levo, stabilizator, roke, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani stabilizator, roke, manšete ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Vse zaščite podvozja so brez poškodb pod celotnim vozilom. Spredaj levo, roke, končniki ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, roke, končniki ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač je v odličnem stanju, brez poškodb ter brez prask. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Zadnji odbijač, prav tako v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, odlično ohranjeno, brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani, odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila.